Zbrana družba od moje desne strani Jože Stanovnik in Dušan Čater se je zbrala zaradi debate o najstarejšem, lahko bi rekli, športu, ki se je leta 1958 pojavil v Škofji Loki, to je rokometni šport, katere povoje oziroma začetke bo povedal Jože Stanovnik, ki je bil avtor in iniciator tega športa v Škofji Loki. Prosim. No, jaz sem v Kranju v šolo hodil in igral rokomet pri Mladosti v Stražišču. No in takrat, ko sem pa seveda v 57. letu zaključil to šolo, sem prišel tukajle v Škofjo Loko in prva moja zaposlitev je bila v motorju. Takrat je bil motor še v okviru kazensko poboljševalnega doma, ne? In so bili v njem tudi zaporniki, domovali, stanovali so pa gor na gradu. No, ravno v tistem času se je pa začelo pravzaprav spreminjati ta firma v civilno in ko sem jaz prišel, nas je bilo ene 30 civilov noter zaposlenih, pa približno ne 300 pa zapornikov. Ne. To je bilo zanimiv čas, seveda v samem motorju smo pa želeli tudi tisti mladi, da bi se s čim ukvarjali, poleg dela, da je še kaj za zabavo. No in ker sem bil nekako seznanjen z rokometom, sem to povedal tudi ob sprijemu v motor takratnemu sekretarju Andreju Levičniku. Andrej Levičnik je bil pa tudi, lahko rečem, kar precej cepljen na rokomet. Ne? In potem sva se kar hiter dogovorila, da bi bilo to morbiti pa za naše mlade fante v motorju tudi zanimivo. Ker takrat so jemali predvsem tiste, ki so od vojakov prihajali, ne, in so tukaj potem nadaljevali svojo zaposlitev. Prej so bili pa v Kranju, v Iskri, v Litostroju, v Ljubljani, sem pa tja. Ne. No in na tak način smo potem nekako se v firmi dogovorili, da bomo z rokometom začeli. Kako? Ne. Videli smo, da se znotraj delajo določene adaptacije in smo nabrali nekaj tistih odpadnih vodovodnih cevi pa od centralne napeljave. Šli smo v kasarno pomeriti gole, dimenzije za gole. No in iz tistega smo potem tudi naredili tudi prve gole, ki so nam jih restantje tudi zvarili. No seveda je bilo pa treba potem tudi nekam to spraviti in v Puštalu je bil takrat košarkaško igrišče še v Lešu. Ne? V Lešu mi smo se dogovorili s košarkaši, da bomo kdaj tudi na tem Lešu lahko tudi rokomet igrali in zato smo tudi te gole dol v Puštal prepeljali. Ne? Uporabljali smo lahko to Leševo ploščo ali pa polovico tega nogometnega igrišča. Sam nogometno igrišče, seveda, to je bila trava, ne? Tam dol na drugi strani pa Leš. In ne vprašajte, kakšni smo bili, ko smo končali potem trening, lik za vso vršt. Vsi trije smo bili na tem, da smo še na Lešu igrali. Tako. No seveda, ker je pa zanimivo, da tist, kjer se z nekaterim s kakšnim športom ukvarja, potem tudi malo tekmuje, ne? Malo pomeri svoje sposobnosti z drugimi.
smo ta, to povezavo, ta kontakt ustvarili z Loško kasarno. V Loški kasarni tam je bil pa rokomet že kar eden od tistih športov, ki so ga kar redno gojili. Ker so bili iz takratne Jugoslavije, iz različnih republik, tukaj fantje pri vojakih, ki so rokomet igrali v svojih republikah, v svojih klubih. No, takrat je na Hrvaškem, v Srbiji, tudi v Makedoniji in Bosni, seveda je bil rokomet že bistveno bolj razvit, tukaj le v Sloveniji pa niti ne. No in mi smo želeli, da se ob teh srečanjih s temi rokometaši vojaki, a ne, tudi kaj naučimo. In smo zato zelo radi šli tja v kasarno, a ne, in z njimi trenirati ali pa tudi igrati. No, temu moram reči, da je bil pa zelo naklonjen tudi komandant kasarne. Ker on je bil tak človek, da je rad povezoval to kasarniško življenje tudi s tem tukaj le v občini. Ja. Zelo dobre zveze je imel, to je bil major Ojdanič. No in mene lahko rečem, da me je zelo, zelo dober sprijel in da je rekel, kadar bom imel kakšen problem okrog rokometa, lahko praktično zmeraj pridem tudi noter. Ne? Tako da je bil primer, na primer, ko je bil on na sestanku s svojimi ljudmi, ko sem jaz prišel tja v kasarno in ko so me pospremili gor do njega, je tudi ta svoj sestanek prekinul, pa nam dal pozornost, ne, kaj je problem in smo stvari potem dogovorili pa rešili. Jože, a se spomniš kakšnih članov, kateri so začeli takrat ta rokomet s tabo igrati? Ja, seveda. Torej, tamle v motorju so bili naprimer Trkajev Lado, Mulejev Tone, Hribernikov Stane, pa Oto, potem je bil Polde Porenta, ne? Čušov Rado, a ne? No, to so bili v glavnem ti, nekateri so se nam pa tudi občasno potem mal pridružili tudi od zunanjih, od tistih, ki so sicer košarko igrali. Ne? To je bil Janče Cerkvenikov, včasih tudi Miloš, a ne? Mitičev, sicer on je, njega je bilo že malo več, da je že malo težji nam sledil. Ne? No, pa Grahkov, a ne? Stane. Grahkov Stane, pa tudi njegov brat potem kasneje. A ne? Ja, Porento sem pa že omenil. Ja. Raje, Pretnarjev, je pa se mrsikdaj postavil pa v naš gol, ne? In Rajko je bil izredno gibčen človek, je delal parade, ma za nas, ma pa za občinstvo. Ja, bil je pa nogometni vratar. Tako je. Potem sem šel pa, kakor sem bral v nekih teh brošurah, ki smo jih izdali v letu 88, v 30-letnici, berem, da si pa šel k vojakom, smo rad rekli. In takrat se nekje ta šport malo zamrl oziroma je sploh zginil v Škofji Loki. Ja, res je. Torej, to moram še prej omeniti, da je Andrej Levičnik je bil pa kar redno naš trener takrat, ko smo takole začenjali s tem rokometom. Ker razen kakšno malenkost, pravzaprav stvari nismo toliko poznali. Ne? In je bilo zanimivo, da je Andrej si vzel za treninge rokometa kar čas, čeprav je imel vrsto drugih zadolžitev tudi. Ja, sam to skočim, ja. Kaj je že govor o Jerneju, Andreju. Andrej je bil pozneje tudi sekretar Rokometne zveze Slovenije. Točno. To je pomembno povedati v tem kontekstu.
in je že to en pokazatelj, da je z nekaj bilo z rokometom. Je začel tudi ob sekretar Škofja Loka z rokometom. Ne, sekretar rokometne zveze ja, Slovenije. Je začel z rokometom v Škofji Loki. To hočem. Tako, sta z njemu ja, skupaj začela. Tako, ja, ja. Je bil, ja, ta. Ja, no seveda, jaz sem potem moral na služenje vojske v Požarevac in pa potem v prekomando v Skoplju, tako da sem bil v obeh primerih pravzaprav z rokometom še skozi zelo povezan. Ja. Tukaj le pa nismo, ne vem, imeli kakšnega, da bi bolj resno, recimo, organizacijsko prijel te stvari. A ne? In se je potem rokomet kar mal prenehal tole igrati. No, ko sem se pa začetek 60. leta vrnil nazaj v Loko, smo pa zelo hitro obudili potem spet to aktivnost. Tam v motorju smo bili že potem v večini civili, a ne? Le nekaj malega je bilo še zapornikov, ki so šli potem na Dob ali pa v Maribor, a ne? In postali smo praktično čist ta civilna firma. Ne? No, seveda smo z rokometom potem ponovno začeli, ga obudili spet in začeli tudi iskati, s kom se lahko tudi tukaj le kaj začnemo povezovati, poleg kasarne seveda. A ne? No, to je bilo potem v Žabrnci, a ne? To je bilo potem v Medvodah, a ne? Pa gorle v Križah, a ne? V Križah tudi, a ne? Pri Golniku. A ne? Tako da je bilo kar nekaj takih tekem tudi dogovorjenih. No, seveda, rezultati tistih tekem so bili grozni, a ne? Sej, na primer, v Medvodah, tam oni so jih dali nekaj čez 30, mi pa le 3, a ne? A ne? Samo pač tako je, nekje je bilo treba tudi začeti. Ne? No in, ko se je to videl, da pristopamo pravzaprav bolj resno k stvari, smo se potem organizirali v okviru Partizana, kot sekcija v Partizanu. Ja, tako je. A ne? No in to je potem že pomenilo pravzaprav en večji red, en razpored, eno disciplino. In poleg tistih, ko smo pred tem, ko smo začenjali ta rokomet, smo začeli nabirati tudi še druge fante. Jaz sem takrat dobil tole občinsko funkcijo predsednika mladine na občinskem komiteju in ko smo o tem razpravljali, da je v Loki tudi že kakšen problem, a ne, kako ta mlade zaposliti, smo se dogovorili, da bo tudi rokomet ena od tistih panog, ki jo bomo za mladim ponudili. No in en tak center loški za te mlade je bilo slašičarna Prhomano. Točno. Ja. No, čez poletje, vprašam, recimo, a veš, kopališče. Ja, velikrat je govora o tem, pravzaprav, pravno to, kar zdaj imaš namen, razplest. Kaj je bil ti vzrok? Zakaj se je te fante pobrali? Ja, zdaj, tele fantje so imeli, zgleda, takrat zelo velik časa. Pa energija. Ne? In so se tudi Ločani začeli malo pritoževati, da ni nekak miru pred njimi, da so zelo jezični, da je vrsto opask, ko mim Homana gredo, a ne, strani teh fantov, a ne. Ja, smo rekli, dajmo jih probati malo zaposliti in smo takole po enega probali pridobiti. No in lahko rečem, da je res tudi uspelo. Takrat se je, recimo, Babnik Augustl, a ne, priključil, potem Galufov Jože, ne. Držen, Koplan, Milan. Koplan, oba dva Koplana, ja. A ne. Pa Koban. Potem, ja, tako Koban. Je, tako je. No,
pol kasneje pa še tudi Ojdaniča. A ne? Ja. Ojdaniči, tako rekoč. Se so vsi trije začeli, ja, ampak dva ne? Sta pa to, potem aktivno nadaljevala. Ta prvi sta ja. Dva začela, a ne? Uh-huh. Pol se je še tretji malo vključil, a ne? Pa zelo malo, ja. Pa hmal, ja. Hmal mrknu, a ne? A se bi ti takrat že še aktiven, ko je Rade Ojdanič leta 63, tako berem spet v tej brošuri zgodovine, ga imajo tudi nekje za prelomno leto, pardon, 64, ko je šel Ojdanič kot najmlajši delati te trenerske spite v Rovinj, v to zvezo jugoslovansko preko rokometno. Seveda. Se je midva s Kalanom, a ne, ki je bil v šoli a ne, učitelj telovadbe, od Jarota oče, tako, ja. sva ene parkrat tudi se skupaj dogovarjala, a ne, kako bi tole nekako pridobil, a ne, pridobil kakšnega strokovnega človeka, ki bi to znanje imel, pa potem tudi malo organizacijsko držav, a ne? No in on je najdel potem ravno tega Ojdaniča, a ne? Ki je bil tudi pripravljen v to it, a ne? Doma je imel tudi podporo strani očeta in mame, a ne? No in lahko rečem, da je bilo to dobra poteza, a ne? Po tečaju je on kar resno sodeloval tukaj v pri rokometu. Od prvi trener. No, kot zanimivost, da je povem to, tle tudi berem, da je Ojdanič ta tečaj uspešno zaključil, vendar v naslednjem letu, ko bo moral kot trener prevzeti, ga ni dobil licence, ker so smatrali, da je premlad in so ga ponovno poslali v Rovinj na ta tečaj, da je uspešno zaključil in da je dobil nek certifikat, spričevalo, da je usposobljen trener. Cvetota Pavčiča. Tako je. Cvetot Pavčiča, tako je, ja. Tako je, ja. Ja, pač omejitev je bila 18 let in Ojdanič jih takrat, ko je delal prvič, a ne, jih ni imel, a ne, in je bilo pač treba počakati. Drugač je bil po znanju, je obvladal stvari, a ne, tako da pri nas je on v bistvu kot trener že tudi deloval, a ne, vendar je še to formalno plat moral potem upraviti. Ne. No, pol 64. sem pa jaz tukaj v Loki dobil eno tako funkcijo, da sem bil poslanec v gospodarskem zboru Republike Slovenije. To me je pa potem toliko angažiralo, da sem pa moral potem zbrati, koga bom počel. In žal je bilo tako, da sem se potem aktivnemu rokometu tudi odpovedal. No, zraven pa seveda sodeloval, kolikor se je le dal občasno, tudi prišel na kakšen trening, ne, tudi na tekme smo še šli in pač tako je bilo, da je drugo delo nekako dobilo potem to prioriteto. A ne. Sem pa, ker sem takrat pač kakšno nagrado dobil oziroma kakšno dnevnico v gospodarskem zboru, pa je iz tistega tudi ene dve žoge kupil za rokometaše, ker takrat je bilo žoga kar imetje, ne, niti dobile, niso prav lahko, a ne, pač tako je pač takrat še bilo. No, ko je Jože zapustil preko ta aktivni rokomet zaradi svojih funkcij, ki jih je omenil, je bila ekipa v Škofji Loki pod vodstvom, rečemo zdaj, Radeta Ojdaniča, zelo resna zadeva. Igralci so dost profesionalno, dost rečemo, vzeli to igro, vendar ni bilo še uradnih tekmovanj v kakšnih ligah, zaradi tega so bili vezani bolj na prijateljske tekme, tako ki je Jože omenil, v Žabancu so prišli v Medvode, v Žabancu sem takrat jaz igral z obema bratoma, spomnil sem tiste prve tekme, 47-12, ne, malo smo se
tako rekoč norca delali, no čez par let je bilo pa obratno. So pa Ločani začeli Žabančane ali pa ne Žabančane. Namreč jaz sem leta 1966 po odsluženju vojaškega roka, sva na zadnji tekmi z Ločanom, ki smo jih premagali, šli mal na pijačo Štularju v gostino, kjer danes živi Marko Oblak, kasnejši igralec Škofje Loke in najboljši strelec. In med tem se spomnim, Ojdanič pri tisti kokti zaprosi najo z bratom, prav, a bi prišla vidva v Loko igrat. Namreč moram povedati, da ta odnos žanoškega rokometa, tistih dve let, ko najo ni bilo, smo se jim malo ohladili. In sem videl, pri menjavah so bila bolj prekraj. Ne, čeprav so želela igrati, koliko smo čas, seveda ni bilo menjav, tako kot danes, čas smo vse tekme celo uro igrali. Ne. No in malo mogoče zaradi tega, malo pa tudi, da bi se izkazal, sva s bratom hitro rekla, prideva. Ne. Čas ni bil ta prestop, tako strok, kot danes. V hecu sem pa rekel, koliko boš pa dal? Je pa rekel, za kišto pira. No in seveda, to je bila pol fama, kar dolga vrsto let, da sta brata Pi prestopila v Škofjo Loko za kišto pira. No in igrala sva s bratom tudi dve sezoni. Potem se pa tudi, kot je Jože rekel, zaradi službe, zaradi drugih življenjskih zadev počas konča. Seveda, sem pa ostal do današnjih dni skozi pri rokometu, v eni ali v drugi obliki. Ne. To bo pa mogoče Dušan pol povedal, kdaj si ti prišel pravzaprav? Ja, jaz sem prišel v Škofjo Loko začetek 70. leta po odsluženi vojski. To je bilo ravno v tistem obdobju, ko so že igrali 3-4 sezone v Gorenjski rokometni ligi. In ker je bila ekipa konstantno ista, so bili tudi že uigrani in postajali toliko dobri, da so že osvajali vohal vrh Gorenjske lige in ga v letu 70 tudi osvojili, kar je pa pomenilo, da se lahko napreduje v Ljubljansko-consko rokometno ligo, to je nekaj podobnega kot zdaj druga slovenska liga, in zato so bile pa potrebne kvalifikacije. Kvalifikacije, ker takšnih conskih lig je bilo po Sloveniji, so bile štiri, in prvaki conskih lig so se zbrali v enem od krajev in tam odigrali kvalifikacije in prva dva sta šla naprej v Ljubljansko consko ligo. No, na teh kvalifikacijah sem se jaz prvič pojavil. To je bilo že kar kvalitetno igranje rokometa. Ja, bi rekel in tudi to se je pojavilo, da so že ravno imeli ambicije napredovati. Res, da ne vem kakšnega znanja v tem smislu pa prijemal za nek višji nivo, niti ne, a ne? Ampak tudi s tem so kazali, da so že začeli po Gorenjskem iskati igralce, ki bi lahko jih pojačali. Ne? Tako da recimo v tem obdobju, nekaj mesecev pred mano, namreč skupaj sva z Markotom Oblakom, Štularjevom Markotom, v stražišču na mladosti, tako kot ti igrala, on sicer nekaj let starejši, pa sva pol tudi en za drugmu prišla v Škofjo Loko. Najprej Marko, potem še jaz. Kdaj pa pride trener Stupnišek? Zelo zgodaj to. Ja, lej, jaz ko sem razmišljal o tem današnjem razgovoru, sem pravzaprav v grobem, glede na to pa, da imam pa le nek status, staž v tem rokometu, tako kot ti, pa mogoče še malo bolj glede na svoje poskuse izobrazbe, neke statistike me zanimajo in tako, in sem skušal izoblikovati v neke skupine teh obdobij. Ne? In nekak šest je takih glavnih značilnih obdobij, ki se pojavijo v tem loškem rokometu. Če omenim tisto prvo kot najbolj zgodno, veliki rokomet in Hazena, o katerem do danes še niti nikoli nismo govorili uradno, pa mi je glih prej Jože potrdil, da je tudi to bilo v Škofji Loki, preden se je začel mali rokomet. Na nogometnem igrišču v Pušteljo. Sveda to je imel čist neke kratko obdobje, ker je to bilo že tako pozno obdobje, da je že mali rokomet na velika vrata trkal in prevzemal pozicijo in tam okoli 66. leta je dokončno veliki rokomet ugasnil v celotni Evropi. Skoraj, no, morbit so še kje
ustrajala, ampak se ni obneslo. Ti si bil prišel kot aktivni igralec takrat v Loko. Tako je, ja? Tako je, ja, kot aktivni igralec. Sveda, tudi kot igralec, ki je neke rezultate imel, namreč v kadetskem prvenstvu sem bil drugi strelec slovenskega finala, pa potem kandidat za reprezentanco, pa ne bi o tem, ker... Ja. Ja. No, ampak sveda vmes je bila pa vojska, služenje vojnega roka in to vemo, da to so bili časi, ko se je malo treniralo po vojski, skoraj ni bilo možnosti trenirati, to je pustil neke posledice. Tudi igralno mesto nisem dobil tisto v ekipi, kot je bilo, pa še recimo, imel sem še iz mladosti pretres možganov, iz ene tekme pač seveda, ko sem z glavo padel na asfalt in te glavoboli so me res zelo uverali, tako da sem po dveh sezonah tudi jaz nehal v Škofji Loki igrati, ampak sem ostal zraven vsa ta leta, tako kot je Peter rekel, tako ali drugače, tudi v obdobju, ko me ni bilo, sem bil zraven. Ja, tako da... No, ti si omenil nekak šest teh obdobij iz tistega prvega obdobja bi jaz še ene tri stvari. Ker najmanj vemo o tem. Mi smo na tiste dogovorjene tekme hodili s kolesi. To je bilo tako, da kdor je imel moško kolo, je še enega na štank pelal. Ja, ja. Tako da je v kakšnem drugačnem prevozu ni bilo govora, pa je bilo prav zanimivo. Med potjo smo se že primerno ogreli, a ne? Ja. Tako da smo lahko prišli potem na tekmo, pa prav hiter začel z igro. No, še, ja, še to. No, potem kot druga zanimivost, rečimo, je bila, goli so bili potem sami eni tlele v Loki, tek smo jih pač naredili. Ne? Smo pa včasih šli tudi na kakšno drugo igrišče, ne? Tamle na Poden ali pa tudi v kasarno, recimo takrat je bilo pa gole treba potem prepelati. Ne? Kakki prevoz gare od Fušarjeve smo se sposodili, ne? Ali pa tam od Lizenkove mame, ne? Ki je bila takrat potem hmal Pinteričeva, kako se že to reče, tašča. Ja, ja. Ja. No in smo jih na gare naštimali, pa smo odpelali tam, kamer je bilo treba. Ne? Takele prevoze smo organizirali. Ne? No in na tekma v Kranjski Gori je bila pa tudi zanimiva. Ko smo gor prišli, ne, gor smo šli z vlakom, takrat je seveda vlak do Kranjske Gore vozil, ne, je gor rahlo naletaval sneh, tist mraz je bilo ko vrag. Ne. Mi začnemo na tistem črnem lešu igrati to tekmo, vsi smo bili že prezebli, kar vijolčasti smo bili spredaj na sprednji plati. Ne. No in tisto tekmo le pripeljemo nekako do konca. Potem je bilo pa treba nekako pa malo učedeti, a ne. Ja, tam nekje per eni bajti blizu, a ne, je bila ena štirna, na tisto smo šli, pa smo se malo uprali, a ne. To, kde smo lahko šli spet nazaj na vlak. No, pa je bilo pa zanimivo, ko smo pa tisto malco, ki je vsak, rečimo, ali pa kdor je pač, seboj kaj prinesel, ne. Jaz sem imel v tisti borši takrat en sendvič od doma, probam ugrizniti, ma taj bil tak kamen, ne, ker je zmrznil v tistem času, ko smo mi igrali, tako da ni bilo šans. Pa sem ga spodaj dal, da sem ga s telesom ogrel, pa na vlaku počas pogrizu, ne. Take le stvari so bile, ne. No, jaz sem v tem pogovoru, sem razmišljal o tem, kako bi pravzaprav ta obdobje teh 50 in več let razdelil in nekako šest je tistih glavnih obdobij, ki dajo nek poudarek, neki dogodki, neki posamezniki,
vsak po svoje prispevajo in odigravajo neko vlogo in pravzaprav je to obdobje, teh šest obdobij nekako na kratko, če jih nekako ponazorim, je prvo tisto obdobje, o katerem smo govorili o velikem rokometu, ki do zdaj pravzaprav nikoli ni bil omenjan, pa je bil pred začetkom tega obdobja, ki je drugo obdobje, ko je Jože o njem govoril, to se pravi tistih pravih začetkih malega rokometa in nadaljevanju tega začetka v tem obdobju, v drugem, ko se pravzaprav tekmovalno začne baviti v Škofji Loki z malim rokometom. Tretje obdobje je obdobje, ko so začeli rezultati prehitevati oziroma začeli biti rezultati tisti, ki so diktirali tempo in je pravzaprav bilo iskanje trenerjev, kvalitetnih trenerjev, tisto, ki je bil pogoj, da se razvoj gre naprej. In seveda v tem obdobju po letu 70 se je iskalo ravno na kvalifikacije za Ljubljansko consko rokometno ligo, se je iskalo trenerja in Smiljana Škarabotova, pozneje Oblakova, poročena z Markom Oblakom in Galo Fjože, pa tudi Marko so šli k Stupniški Igorju, torej se začne ta obdobje Igorja Stupniška, ki je prinesel kvaliteto v Škofjo Loko, ki je prinesel redno in še bolj pogosto delo in kvalitetno delo. Četrto obdobje je pravzaprav obdobje, v katerem sem bil sam precej vpet v ta loški rokomet, obdobje neverjetnega hitrega vzpona vse do druge zvezne rokometne lige in šestega mesta v drugi zvezni jugoslovanski rokometni ligi, ob dejstvu, da je ta jugoslovanski rokomet bil hkrati tudi olimpijski prvak olimpijskih iger v Münchnu, že marsikaj pove, kakšne kvalitete je ta liga bila in kakšen je bil rokomet v Jugoslaviji. Tako kot je še sedaj, se pravzaprav se rezultati vidijo na svetovnem prvenstvu, zdaj je bilo pet jugoslovanskih republik zastopanih. Zdaj si samo zamislimo lahko, kakšna reprezentanca bi bila, če bi vseh pet združili pomoči. No? No in s to reprezentanco minhensko smo mi tudi odigrali dve prijateljske tekme v Hali Tivoli, to je en tak lep spomin, lep spomin, ki ga ne moreš pozabiti. Takrat sicer še nismo vedeli, da igramo z olimpijskimi prvaki, ampak opazovali pa videli pa smo, kakšno garanje je to, ko igraš za reprezentanco, ko je trener Štencel, ki je po mnogih mnenjih daleč najboljši trener vseh časov, pa mislim, da je res to. Z nekimi novimi prijemi in z neko diktaturo pravzaprav ustvaril to, kar je in so dosegli rezultat, ki so ga. V tem istem obdobju pravzaprav se zgodi tudi prva kriza loškega rokometa. Igor Stupnišek je začel imel neke ambicije za tujino, delo se je nekoliko ustavilo in rezultati so se začeli slabiti, usipati, sniževati rezultati in tako smo iz druge zvezne lige, medrepubliške lige pristali na koncu v drugi slovenski rokometni ligi, torej situacija je bila nekaj podobna, kot je bila leta 2012. Tudi Jelovica kot glavni sponzor in sponzor, s katerim smo res dosegli vse, kar se je v tem rokometu v Loškem doseglo, nas je zapustila, kriza je bila strahotna, nikogar ni bilo, da bi prevzel sponzorstvo. K sreči sem imel prijatelja Bogataja Lojzeta kot direktorja Termopola in sva se dogovorila, da prevzamejo Termopol Sovoden. Torej v Škofji Loki ga ni bilo, Sovoden, Termopol Sovoden je bil sponzor loškega rokometa in tle se potem začne nov spon, po katerem po tej rešitvi loškega rokometa zapustim vrste loških rokometašev in predlagam
Rupert Daretu naredim pravzaprav spisek oseb, za katere menim, da bi lahko uspešno in na nek podoben način, kot smo mi vodili rokomet naprej. In na tem spisku seveda so bili vsi te, ki so do leta 2012 vodili potem loški rokomet. To je ta peto obdobje loškega rokometa z Jožetom Galofom na čelu in s drugimi Celarjem in z Koplanom in tako dalje. To šesto obdobje pa je pravzaprav obdobje druge velike krize, namreč sedaj je nam vse sveže in poznano, nekoč to bi šlo v pozabo, pa vendar loški rokomet je doživel katastrofo v smislu stečaja rokometnega društva. To je prvi stečaj športnega društva v Sloveniji, v vsej zgodovini in je še sedaj edini primer in na tem primeru so se pravzaprav vsi učili, pa niti vedeli niso, kaj se učijo, ne? Ker primera ni bilo in ravno to je bila največja težava potem šestega obdobja, ko smo rokomet v Škofji Loki na novo postavljali, ko smo želeli kontinuirano nadaljevati z delom, ko se nam je zdelo škoda, da propade ogromna generacija mladih, perspektivnih fantov, za njimi še skupica, cirka 160 otrok redno vadi in zato je bilo nujno nekaj narediti. Ne. No, se ravno dopolnil bi ga v drugem delu tega intervjuja, ne, sem povabil Klemenčiča, zelo uspešnega trenerja mladih, pri njemu sta recimo zrasla gor, kako da spravimo Dolenc in pa Gaber, naša reprezentanta Škofje Loke, in tudi na vidiku so še člani, ki bojo hmalj v slovenski reprezentanci, in v tem drugem delu, kamer bi jaz tudi povabil Jožeta Galofa, da ga vzamejo v svojo sredo, bi tudi oni trije povedali to novejšo zgodovino loškega rokometa in pa mogoče zapažanja skozi oči in preko dogodkov, ki jih je doživel v bogati. Moram reči, da je Galof velik naredil za loški rokomet, ne, na vsak način. Tudi njegova opažanja, mogoče še enkrat povem, z njegove strani, kako je to šlo. Tako da mi smo se danes preko takole na hitrco zbrali, bolj te, smo rekli, da bomo povedali te začetke in kakšne zanimivosti, ki se danes smejejo. In še to, jaz bi samo Jožeta dopolnil. Potem smo na hokejskem igrišču, odprtem jeseniškem, igrali s Kranjsko Goro. In se spomnim, da je bila tekma več kot 10 cm snega, rezultat je bil 8-7, ker Dor je žogo ujel, ker podajal smo, pa si korake naredil, sodnik te žogo vzel, je padla na tla, ni odskočila, so trije nano skočili, to so le take hecne situacije, da škodak nekoč ni to snemal, ne, pa primer imamo zabeležen, da so punce, ki smo jih tudi imeli v Škofji Loki, se igrali rokomet, da je bil rezultat 1-1. Ena proti ena, rokometni rezultat. To je še danes rekord. In tudi moški niso bili dosti višji, zlašti če je bil dež, ker žoga je bila tako spolska na tistem betonu, ne, da je stalno z rok letela. Ne. Pa še začetniki, kot tiste vodenja, niso bile ta prave in rezultati so bili katastrofalno nizki. Pa še ta zanimivost, ki jo tudi omenjamo večkrat, Jože tudi omenil, gostovali smo v Puštalu na odprtem igrišču košarkarjev. In seveda, rokometno igrišče je večje in smo morali stalno s takimi šraufi, da vam se rečemo, s ključem prideti na igrišče že na uro pred, da smo tist koš odšraufali pa ga premaknili, potem pa obvezno ga nazaj dal, ki se je tekma končala, prej smo šli pod tuše. Smo morali tist koš nazaj, ker Bog ne de, da bi pri košarkaših pustil v Nemar tist koš, da je tam ležal. To so le taki detalji, zanimivi. Mogoče bi bilo zanimivo povedati pravzaprav glede na današnjo situacijo leta 2013, ko na novo postavljamo, kaj je pravzaprav tisto, da je bilo tako na nek način enostavno nadaljevati, kljub propadu. Ne? Ja. Torej, zavedali smo se že tam 70-ta, 75-ta leta, da brez mladih ne bo šlo. In za to aktivnost je bil
zadolžen Kalamar Marjan, ki tako, je kroške vodil na šolah, vendar to je bilo tako individualno, bolj, bi rekel, neorganizirano, pa kljub temu so prihajali razni mehoniči pa drugi igralci in prav je tudi, da se pove, da do leta 92 imam jaz na seznamu okoli 100 igralcev z loškega kluba, ki so igrali za eno od reprezentanc selekcij Slovenije, torej 100 reprezentantov. Pa tudi za Jugoslavijo smo imeli. No, tudi, seveda, Peternel, ja. Ki je igral za jugoslovansko mladinsko reprezentanco. Leta 81 smo pa na predsedstvu oziroma na izvršni odbor smo takrat imeli v klubu se pogovarjali o tem, kako naprej in kaj še narediti in sem predlagal, da ustanovimo šolo rokometa, loško šolo rokometa. No, od takrat se ta ime mleče. Ta sklep je bil sprejet in skupaj s Primožičem Markotom, sedanjim ravnateljem osnovne šole Podlubnik, oziroma... Ni več, ne? Je, zdaj spet. Aj spet. Ja. Oziroma Podlubnik ni, Ivana Groharja, ne? Osnovna šola Ivana Groharja, in z Marjanom Kalajnor smo se usedli in dorekli način, kako bomo z mladimi od takrat naprej delali. No, in takrat se začne ta veliki vzpon loškega rokometa tudi v širino in ta množica reprezentantov in pravzaprav je ta loška šola danes, ta trenutek, vzor mnogim klubom v Sloveniji in ni rokometnega delavca v Sloveniji, ki ne bi vedel ali omenjal in priznal ta status Škofje Loki. No, in pravzaprav iz te šole prihajajo valovi novih in novih, vsako leto nove generacije, po 10-12 igralcev, ker na koncu smo že probleme kam z njimi, ampak prihajajo, selekcijo je, seveda vemo vsi, če imaš izobilje, je lahko delati selekcijo in zato je tudi tist trenutek, ko je klub, rokometno društvo Merkur, Loka Merkur, šel v stečaj, je bilo kljub vsemu na razpolago okoli 25 igralcev, pretežno sicer mladincev, ker tisti trenutek, ko je šel klub v stečaj, so slovenski klubi vse ta boljše pobrali. Gaber, Dolenc, Gorenje, Vrbinc v Krko, Vratar, Jamnik v Ribnico in tako dalje so se raztepli po celi Sloveniji. Loki so ostali pravzaprav trije članski igralci, starejši od 21 let in vse ostalo mladinci. Ampak ti mladinci so bili zdaj pa seveda govorim že o tem zadnjem šestem obdobju, ki je pravzaprav neka nova prelomnica. Ki je bolj natančno obdelal tega po letu 2012 pa ne. Bojo o te obdelal. Dotle, do stečaja. Do stečaja. Pa še nimamo takih rezultatov, da ja. So kroglo bi so imeli. Ne? No, to ja, ampak je pa prav, da se pove, kaj in kako se je klub na novo, oziroma rokomet v Škofji Loki rešil. Mislim, da tudi ne bi smeli pozabiti vse te predsedniki, ki smo jih vmes imeli, ki so pomagali, sponzorje skrat, od Dujič, pa ne in kjer so bi še vse, poleg teh, jih imamo navedenih v teh knjig 50 let. Ja, prav, da se pove ta seznam vseh predsednikov rokometnih, rokometa ja. Loškega, ja? Jože, dej, ti imaš pred sabo, pa kar prečiti ja. Ti vse, ki so bili. Kakšne predsednike in koliko smo jih imeli, to je zanimivo. V 64. letu je bil Jovo Ojdanič, ne? Se pravi komandant kasarne. Potem 65-67 Emil Milan Koplan, 67-68 Marjan Kalamar, 69-70 Anton Posedi, 70-71 Janez Podnar, 71-72 sem bil jaz. Nasledil me je v 73. letu Miro Pintarič, Smiljana Oblak je bila v 75-76, potem Tone Bobnar 76-77, Andrej Bolčina 78-80, no, on je bil komandir škofjeloške milice takrat. Potem 81-84 Jože Brgant, pa Beno Sokolov 84-85, Dušan Čatar je prevzel 85 in bil do 88,
pa Miro Dujović 1987, ta je bil najdaljše obdobje, do takrat, potem 1997-2001 pa Rajko Lotrič. Ja, od tle naprej bojo mogli pa drug povedati. Zdaj, to je pač v tem obdobju, ki smo ga obdelali v tej knjigi 50 let rokometa v Škofji Loki. Tako, in vse te dogodke, ki smo zdaj nekje v povedali, so v tej knjigi obdelani. Dost natančen. Mislim, da kaj bistvenih napak ni, da bi bile kakšne zamere. Seveda so pa datumi včasih diskutabili, trije ne vejo, pa se kregajo, kdo je bil kakšen. Mislim, da je večer manje tole kar dost točno. Ne? Tako da. To sigurno ja, je. Mogoče, ali, mogoče bi bilo prav, da se pove tudi, kdo so bili v tem obdobju, o katerem zdaj mi govorimo, tisti glavni sponzori. Glavni sponzori, pa da so bili tudi aktivni v društvu, ja. Ne da so bili samo po funkcijah. Ja. Ne. No recimo v obdobju, o katerem je Jože govoril, je bil, najprej bi rekel, prvi sponzor je bil TVD Partizan. Ne. Tako. Katerega je bil rokomet sekcija. To je bil začetek dejansko. Ne. In tudi prve materialne možnosti je Partizanom mogočo. Ne. Potem v nadaljevanju je bil Šešer. Dolgo leta po zaslugi Pintariča, bivšega igralca, ki je bil direktor. Tudi zraven, potem je Lovca, je bila kar skoraj 9 let. Tako je. Potem je bil, 6 let Termopol Suvoden, pa 6 let potem Otovno Šešer. No in od 97-98 ni bilo kakšnega posebnega sponzorja, je bil tudi imenovan potem ta rokometno društvo, samo rokometno društvo Škofja Loka. Vmes se je pojavil Knauf Isolation, potem, ne, za neki časa. Še Termo. Termo Jelovica Termo, pa Jelovica, istočasno. Aha. Potem po letu 2002 je bil potem še Termo kar nekaj časa, potem je pa v Knauf Isolation to prešlo. Zdaj le pa... A ni ta Termo tudi malo po tvoji zaslugi spet malo podaljšval? Seveda, jaz sem bil pač tam prokurist, tist, ki sem rešval pravzaprav tele vloge razne, ne, v tej splošni službi, katere direktor sem bil. In naklonjen sem rokometu bil, pa sem še ta drugim tudi predlagal, ko sem imel kaj pri tem zareči, da prevzamemo pokroviteljstvo. Pa je tako šlo. Dušan, jaz bi rekel takole še, prosim, da očitno je to seme, ki je takrat se začelo, ne, v Loki, se dobro, ne, potem razvijalo naprej. Posebno zaradi tega, ker smo zmeri dopuščali, da so mladi prihajali zraven. Tisti starejši pa zmeri tudi imeli še toliko moči in simpatij, pa na vse zadnje tudi... Navezanosti, ne? Na klub, tako je, ne. Navezanosti na klub ali pa na svoje minulo delo. Ne? Da se je rokomet v Loki obdržal, razvijal, dvigal, pa kdaj se vide tudi padal navzdol, pa se je izmeri najdlo pravzaprav tudi tiste moči, da se je ponovno pobral. Zato jaz verjamem, da bo tako tudi naprej. In pred parimi meseci ga je spet začel vleči iz dna Dušan Čater, pa povej, kako je s financami. Ja, zdaj tako, to je sicer obdobje, ki je živo, ki poteka ta trenutek. Res je, jaz nikoli po prenehanju tam leta 1994 nisem razmišljal, da bi še kdaj se vključil v rokomet, čeprav sem z njim živo, na skrivaj sam. No, ampak situacija, da je rokomet šel v stečaj je, in da se je stara garnitura vodstva umaknila, je seveda pogojevala ustanovitev novega društva. Fantje so na hiter na zboru ustanovili društvo, da ne bi vse propadlo, vse, kar je bilo leta in leta grajeno. To je bila odlična poteza.
seveda niso pomeli nekega, bom rekel, pa naj mi bo odproščeno, nekega duhovnega vodja, bi temu rekel, ki bi imel že neke izkušnje iz preteklosti, tudi po takih primerih. Namreč, dejstvo je, da smo mogli vse od novega postaviti, vse od prvega lista do zadnjega dresa, imen in vse smo mogli na novo, ker je bilo vse v stečaju. Stečaj ta trenutek še ni zaključen, kar pomeni, da če ne bi uspel prepričati upnike, katerim je bil rokometno društvo Škofja Loka dolžno, da so podpisali izjavo, da lahko igralci mlajši od 21 let prestopijo v novo ustanovljeno rokometno društvo Loka 2012, danes rokometa v Škofji Loki ne bi bilo več. Ker fantje bi še tisti, ki so bili, bi šli v druge klube in to nikoli več ne moreš. Seveda bi na neko daljše obdobje zopet z novim nov začetkom v četrtem razredu petih. Ne? Tako da to je bilo tisto in to je bil najtežji del dela v novem klubu, postaviti vse na novo, ko so vsi daleč pred tabo, ko štartas iz najnižje možne lige v slovenskem prvenstvu, ko nimaš članskih igralcev in stopaš na igrišča z mladinci, vendar z mladinci, ki so bili v času stečaja daleč najboljši mladinci v Sloveniji in bi bili prvaki, če jih ne bi naša administracija, tudi rokometna, ljubljanska, brisala tako kot člansko ekipo. Razpolagali pa smo z mladinskimi igralci, ki so bili daleč najmočnejši v slovenski mladinski rokometni ligi, bi bili prvaki Slovenije, če ne bi administracija svoje naredila, pa ne zato, da ne bi hotla, pa bolj, verjetno bolj zato, kot sem že prej omenil, ker niso vedeli, kaj narediti, ker je stečaj, bil stečaj kluba. In je bila večna dilema, ali je stečaj samo članske ekipe, ali je tudi stečaj vseh ostalih ekip do najmlajših dečkov, torej tistih 10 let starih. V tej kategoriji, torej, kot sem rekel, mladinci in tudi dečki so bili daleč najboljši. Torej, te mlajši dečki so v ponovljenem finalu, na katerega je insistiral Jani Klemenčič, ki pa je tudi vreden, da se o njem kakšna beseda reče, vendar mogoče v tistem delu, ko bojo oni o tem govorili. Kljub temu, da nismo imeli denar, insistiral na tem, da se ponovi finale, s tem, da četrto uvrščeni iz tega finala odpade in skoči v ta neuradno finale njegova ekipa. Finalista državnega prvaka Slovenije, prdečkih, mlajših, so premagali za 13 golov. To je odraz stanja in pravzaprav to so pa tiste sladke skrbi, ko imaš na razpolago igralcev in ko danes nastopamo torej na najnižjem nivoju v drugi slovenski rokometni ligi, pa s to mladinsko ekipo premagujemo nasprotnike, bo spet bom pretiraval v tem, ampak z rezultatom, s kakršnim jih hočemo. In smo že brez poraza. In smo brez poraza. Recimo kot primer lahko samo povem pa Marso Železenkari zamerili. Igralci Železenkov, v kateri tudi nastopajo v tej ligi, so šli staviti, da nas bojo v Škofji Loki premagali. Oni so bili namreč povratniki iz prve B lige v drugo ligo. Zgubili so za 21 golov v Škofji Loki. Tako malo iz inata so jim fanti dali vedeti. Seveda smo jih tudi potem za zahvalo povabili na novoletno srečanje, ki smo ga pol istočasno imeli. Skratka, lahko je pa z tega vidika delati in pravzaprav rešilo je škofjeloški rokomet to, da so bili odzad mladi, dobri mladi. Mi za naprej načrtujemo letos seveda osvojitev prvenstva v drugi slovenski ligi. Naslednje leto štartamo v prvi B ligi, to je liga med prvo in drugo, kjer se nadejamo tekmovati 2 sezoni, če pa bo priložnost, bomo tudi drug let tam posegli po enemu izmed prvih 2 mest in se torej čez 2 ali 3 leta vrnili v prvo slovensko ligo, ki pa, kar je pa tudi pomembno vedeti, ta trenutek
in zlasti pa sedaj po uspehu članske reprezentance na evropskem prvenstvu, na svetovnem prvenstvu, kotira med 5 najboljših rokometnih lig na svetu. To dost zgovorno govori o kvaliteti tudi loškega rokometa in govori tudi o tem velik pokalna tekma, ki smo jo četrtina finale, ki smo jo v Škofji Loki igrali, zdaj že 100 ekipo proti Velenju iz Gorenja, Gorenju iz Velenja in prvi polčas, večji del polčasa vodil, prvi polčas zgubljal za 2 gola, na koncu seveda zgubil za 10, ampak najboljši igralci Škofje Loke so igrali pri Velenju. Hvala obima za to debato. Ja. Naslednjem, na okrogli letnici rokometa se pa spet... Čez 50 let. Čez 50 let. Hvala lepa. Lok se že tudi umis.